Halo, Jani, kam bova pravzaprav midva zdaj jet? Maglaj. Ok, veš kaj to. Koliko pa plačajo? A je treba komu fafat? Ne, veš, da meni ni težko. Ok. Ne, se sekejat. Ne, si bomo že kaj zmislili, ja. Koliko reklame? Prav? Ajde. Koliko dobiva? 40. Oba da skupaj. Dobro. Gova malo po sliki, malo reklame. Čak malo. Seat. Čak malo. Kako je bilo že ime onmu? No, ko se je razfukil na kanski avtocesti na onem klancu. A veš, čakaj, nekaj se moram spomniti. Ajde. Na ljubljanskem okrožnem sodišču prav te dni poteka obravnava v sodnem postopku zoper politika, ki ga zaenkrat še ne smemo imenovati, saj je bil vpleten v prometno nesrečo z nesmrtnim izidom, v kateri se je hudo poškodoval, prav na teh slovenskih cestah. Z ekipo Vesti smo se odpravili na teren, da bi se vprašali, zakaj se ta neimenovani politik ni vozil z varnejšim avtom. Izbrali smo naključnega prodajalca avtomobilov, da bi izvedeli resnico. Poskusimo se uživeti v njegov položaj. Takole je najbrž. Ko je vstopal avto, odprl vrata. Sedel za volan in morda ga je že naslednji trenutek prešinila misel, zakaj hudiča se ne vozim v varnejšem avtomobilu, takšnem kot je tale. Znamke vam ne smem izdati, naj le rečem, da se začne na črko S, konča pa s črko T. Kamer ne gre. V tem avtu se počutim kot dojenček. Zelo udobno je. Nekoliko temno. Morda bi si želel več prostora za noge. Ali pa tudi ne. Daj malo, spust me ven. Pizdo, no. Spust me ven, jebem ti, no! Pazi to, avtomatska šipa.
Sva. Moram kaj omeniti, maglaj. Malgaj. Malgaj. Ja. A moram kaj omeniti, malgaj? Ja. A piše v pogodbi, da moram omeniti, malgaj? Ne. No, pa ne bom. Peva. Dragi gledalke, dragi gledalci, za konec še demonstracija varnosti tegale naključno izbranega avtomobila. Z ekipo Vesti smo vam pripravili simulacijo. Denimo, da se s tem avtomobilom peljete vzvratno, pot pa vam prekriža nedolžen pešec. Poglejte, pešec se je kar odbil. Menimo, da komentar ni potreben. Iz Ljubljane za internet Luka Koper.